Jezička je imela. Ampak pa vidiš, kaj je že boljš, ker je pač bil tam, bil je negrozljiv, upošteval je njene... Po mojem tudi tukaj je bila ona v redu. In je videla, da ona je v redu z njim. Za odskočit. Se mislim, da je ta restar baš zanimiva, tle ne. Ja sem bo, veš, vabe začela v igro in morenje. Kot da, ker mi se pogoška tam. Ja, ampak veš, kar je vrmi, če mi ne bi. Vsi bistveno bolj švejo, kdaj je igra in kdaj ni igra. Ker mi lahko tukaj roke prepoznavamo vse te signale, pa telesno govorico, pa vse živo sem. Pes ve, pes govori po pasje, nisem nekaj budel. Se ne pride, se ne pride, ja nima smisla, se ne gre klica kar. Vsi skupaj res do graje, pa nazaj, pa bomo pa zaključen, ker ima tako tole dve židovali. To je pot, pa si skupaj podal. Tu lahko tudi bliži skupaj. A ti je Bobo všeč? A, ga ima se eno tam zelo? Pa doma ni tak smek.